Kot pokaže pregled pridobljenih mandatov v mestnem svetu, ki so zaenkrat še neuradni, je največja zmagovalka Desus. Število mest je povečala za skoraj dvakrat. Prej nas je bilo, smo bili 3, danes je 6. Čisto na koncu smo dobili celo 7. mesto, 7. sedež. Res je, to je velik uspeh. Mislim, da je Desus v trendu zaupanja, naraščanja podpore volivcev. Medtem ko SDS ostaja pri 7 svetniških mestih, je največja vladna stranka SD izgubila 3. Potem, ko so v mestnem svetu pričakovali 10 mest, so jih dobili 4. Mi smo si na teh volitvah postavili zelo ambiciozen cilj. Žal nam ga ni uspelo doseči, vendar kljub temu zremo v prihodnost z optimizmom. Po 2 mesti v mestnem svetu sta izgubili tudi LDS ter Lista za pravičnost in razvoj. Kljub temu sta njuna predstavnika z rezultatom zadovoljna. Sem najbolj zadovoljen, da je tisto, kar sem 4 leta zagovarjal v mestnem svetu, to, kar smo 4 leta govorili v Listi za pravičnost in razvoj, so zdaj povzeli tudi drugi predstavniki strank, da na nek način je to, kar smo trdili in predlagali, se zdaj pokazalo kot neka zdrava realnost. Predvsem mislim, da je pozitivno, da je stranka zdaj se uveljavila z svojim programom, za svojo jasno in načelno napredno držo, in to se mi zdi pomembno. Če zdaj en svetnik več ali manj ni toliko bistveno, pomembno je, da stranka zdaj popolnoma jasno ve, v katero smer bo delovala naprej. Kot je še povedal Auer, njegova lista zaenkrat ostaja trdno v opoziciji. Jaz sem zadovoljen, če bodo ti kandidati zdaj, ko bodo imeli možnost to, kar so seveda zapisali v programih, zagovarjali tudi v mestnem svetu. To pa pomeni, da bo opozicija nekoliko močnejša, kot je bila seveda doslej. Pri SDS, Desus, SD in LDS pa so pripravljeni na morebitno sodelovanje z županovo listo, vendar ob določenih pogojih. Gre za seveda to, kar sem že prej rekel, ohranjanje oziroma povečanje stopnje socialne pravičnosti, skrb za upokojence, nov dom za upokojence na obrobju mesta, zahtevamo tudi urad za starejše in medgeneracijsko solidarnost, ki je nujno potreben. To pomeni, da se gospodarno troši javni denar, da se občina ne prezadolžuje ali pa da ne zahaja v neke investicije, ki na koncu koncev prinašajo samo dodatne stroške, nič novih prihodkov. Predvolilne napetosti je tako konec, bo pa zato v prihodnjih dneh prav gotovo še precej vroče pri formiranju občinske koalicije.